Zapomnil si ga vam najprej zaradi nerazumljive komisije preiskovalne, ki mislim, da je in nesmiselna in nepotrebna in da je v državnem zboru preveč in nikoli ne dajo rezultata in sem torej pričakoval. Drugič pa zaradi čudne situacije, ker so se mi na koncu vsi upravičevali, tisti, ki so zahtevali sklic komisije od drugi in tretje po izjemno nizkem nivoju vsaj nekaterih, ki so me zasliševali. Jaz mislim, da je bilo po vseh razpravah očitno, jaz vseh kolegov tako natančno ne poznam, ki so bili vabljeni, ampak mislim, da so v glavnem nekako z levičarskega pola. In mislim, da je bilo pač dogovorjeno, treba je zdaj tem levičarjem malo posvetiti, pa tem uporniku v Mariboru, kjer je prišlo do nezaslišanih diskusij, da je bil že neke vrste predhodnik levičarjev Hitler, ki da je bil sam na začetku levičar, to modrost si je izmislil gospod Jerovšek in da tudi ti, ki so imeli kaj zveze s socializmom, čeprav je res Hitler bil nacionalsocialist, ampak njega to ni zanimalo, on je imel dokaze, da je bil tudi Mussolini socialist. S takimi argumenti se spraviti na rektorja, na znanstvenike, doktorje, pisatelje, novinarje, se mi zdi pa res pod nivojem. Jaz malo upam, da je ta komisija na nek način pokazala, da bi uspelo najti nekorektne, nespametne, pod nivojem poslance. To lahko najde taka komisija. In če dovolite, jaz bi v literarni metafori rekel, da ima Dante je upekel 9 krogov, kot veste, jaz bi dodal 10., ker bi naj grešniki poslušali umna predavanja gospoda Pukšiča in Jerovška. Ja, tudi pri nas so bili zapleti formalni ta proceduralna vprašanja, vendar nikoli toliko časa. Jaz mislim, da so mene zasliševali od 3:20. Drugo pa so se med seboj kregali, kateri postopek je bil točen in netočen. Tam je pa bilo toliko nesmislov in prepirov, da se mi zdi, da se bolj sovražijo, da se v našem času si nasprotovali, da se zdaj sovražijo, da se absolutno ne poslušajo, vsak goni svoje in da se ukvarjajo povsem izmišljenimi, nepomembnimi stvarmi in da je to zelo slabo za Slovenijo, ki jo čakajo druge resne debate.